Lepo pozdravljeni. V ponedeljek so se na 45. seji sestali mestni svetniki. Obravnavali so aktualne teme, med njimi nekaj podatkov iz zaključnega računa za leto 2009. Na seji bil prisoten tudi Slavko Palčič, ki za mestno skupnost opravlja računovodska dela in pojasnil določene postavke, med njimi tudi stroške za oglaševanje, potem pa so svetniki zaključni račun potrdili. V nadaljevanju seje so obravnavali podrobnosti v zvezi s čistilno akcijo, ki bo potekala 17. aprila. Dogovorili so se, da bo mestna skupnost pri tem sodelovala tako, da bo očistila enega od črnih odlagališč pod Svibnom, Martin Brilej pa je opozoril, da je čiščenje mesta Litija delo in dolžnost javnega podjetja komunalno-stanovanskega podjetja Litija in ne njenih prebivalcev, da pa bi pobirali smeti po privatnih zemljiščih je absurd, saj morajo za to poskrbeti lastniki. Predsednik Nace Šteferl je povedal, da je bil na občnem zboru prostovoljnega gasilskega društva in bil presenečen nad udeležbo, ki je bila zelo visoka. Gasilci si močno prizadevajo, da bi dobili novo vozilo z dvižno platformo za reševanje z višin, cena takega vozila s potrebno opremo pa je 900 tisoč evrov. V načrtu imajo tudi gradnjo novega gasilskega doma, saj je ta postal povsem neprimeren. V naslednji točki so obravnavali zahtevo podjetja AS DOO za ukinitev služnosti dovozne poti med Šparom in Litijsko športno dvorano. Mestna skupnost je pri gradni Špara, katere investitor je bilo podjetje AS, z njim sklenila služnostno pogodbo o uporabi dovozne poti, za katero mora AS letno plačati 3000 evrov uporabnine. V letošnjem letu pa tega plačila kljub opominu ni izvedel in je predlagal ukinitev služnosti. V razpravi so mestni svetniki menili, da mora AS svoj dolg vsekakor poravnati, na to pa se lahko pričnejo pogovori o ukinitvi služnosti, vendar pa bi to poteknilo za seboj posledice v tej meri, da bi mestna skupnost na mejo parcel, to je nekako na sredi dovozne poti, postavila ograjo in tako ugradila svojo lastnino. Sledila je obravnava postopka izvedbe razpisne dokumentacije za obnovo parketa v športni dvorani. Nace Šteferl je povedal, da so bile ponudbe poslane na naslove 6 izvajalcev iz različnih krajev Slovenije. Rok za oddajo ponudbe je 17. marec, 18. pa bodo ponudbe odprte na seji mestnega sveta, kjer se bo tudi izbralo najugodnejšega izvajalca. Obnovitvena dela se bodo pričela 1. julija, obnovilo pa se bo približno 1420 kvadratnih metrov parketa. Občina Litija širi servisne usluge za svoje občane. Tako bo pričela izvajati brezplačno pravno pomoč, več o tem pa nam je povedal župan Franci Rokavec. S 1. marcem odpiramo brezplačno pravno pomoč za vse občanke in občane. Namreč mi smo ugotovili, da je zelo veliko potreb v naši občini, predvsem se strani občanov, glede posameznih informacij na področju pravnih vprašanj. Dejansko se pa ne morajo prislužiti možnosti, da bi te storitve plačevali. In smo seveda zagotovili, da bomo v okviru seveda tudi svojih možnosti znotraj občinske uprave in sodelovanju z pravnim informacijskim centrom zagotovili delovanje brezplačne pravne pisarne tu na občini Litija. S kakšnimi problemi se torej bodo lahko občani obračali na to brezplačno pravno pomoč? Z različnimi problemi, ki so na nek način tudi določeni v zakonodaji. Mi bomo seveda s 1. marcem direktorica občinske uprave, bo seveda tudi kontaktna oseba, sprejemala vse vloge občanov. Seveda bo pa ta pisarna oziroma sama pisarna funkcionirala enkrat mesečno. Se pravi, cel mesec se bodo zbirale te vloge, enkrat mesečno pa bo seveda potem skupaj z pravno-informacijskim centrom prišlo do obdelave in tudi obojestranskega informiranja z posamezno stranko o posameznem vprašanju in potem seveda tudi odločitvah naprej. Občinski svet občine Šmartno pri Litiji je na svoji zadnji seji potrdil spremembe pravilnika o pogojih in kriterijih za vpis otrok v vrtce Ciciban. Ker je občina za nemoteno delovanje predšolske vzgoje dolžna zagotavljati finančna sredstva iz svojega proračuna, skrbi tudi za realne in pravične kriterije za vpis malčkov v vrtec.
V lanskem letu ob opisu otrok v vrte Ciciban so se pokazale določene anomalije obstoječih meril oziroma pravilnika, zato je komisija pač strnila glave in ugotovila, da je potrebno res spremeniti ta merila. Zdaj najpomembnejša sprememba je v tem, da dejansko v teh spremenjenih pogojih imajo prednost starši oziroma oba otroci, katerih starši so občani občine Šmartno. Potem smo izenačili tudi eno roditeljsko družino, se pravi eden od staršev, z otrokom, ki ima urejeno preživnino. Izenačili smo tudi zaposlene starše, tudi z študenti, ker smo nekako ugotavljali, da tudi študenti imajo, redni študenti, ravno tako pomembne obveznosti kot tudi zaposleni starši in so pogosto v neenakopravnem položaju. Prednost imajo otroci, ki so tik pred vpisom oziroma so starejši, se pravi, da jim manjka še manj let za vpis v osnovno šolo, otroci s posebnimi potrebami in pa tudi otroci iz družin, kjer je več otrok v družini. Svetniki so potrdili tudi spremembe pravilnika o delovanju in najemu kulturnega doma Šmartno pri Litiji in s tem izboljšali dostopnost šmarskih društev do njegovih prostorov. No, tudi tukaj smo prisluhnili kar nekaj letnemu v bistvu nekaj letnim prošnjam naših društev, da ti stroški, ki jih morajo oni pokriti za uporabo kulturnega doma, za njih predstavljajo znaten delež. Tako da smo s tem pravilnikom določili pogoje, da vsa društva, bodi si kulturna, športna oziroma gasilska društva, ki so sofinancirana iz proračuna občine Šmartno, lahko enkrat letno koristijo kulturni dom brez kakršnih koli stroškov. Za vse ostale prireditve komercialnega značaja, pa potem plačajo obratovalne stroške. Novo je pa tudi to, da javni zavode, ki so že do sedaj tudi imeli brezplačen, da tudi za kakršnokoli prireditev, do zdaj je bila pač ta dikcija, da se za organizacijo humanitarnih prireditev so te stroški brezplačni. Po novem pa vsi javni zavodi, katerih ustanoviteljca ali pa so ustanoviteljca je občina Šmartno, tudi koristijo kulturni dom brez kakršnihkoli stroškov. Občina Litija je v zadnjih letih posvetila veliko pozornosti delovanju ožjih delov oziroma krajevnih skupnosti. Medtem ko so jih nekatere občine celo ukinile, pa so v Litiji prepričani, da je njihovo dobro delovanje pomembno za razvoj in boljšo kvaliteto življenja v celotni občini. Krajevne skupnosti se sedaj pripravljajo na zbore občanov. Vsako pomlad potekajo ti zbori, na katerih pač potem lahko občani, krajani povedo, kako so zadovoljni z delom v preteklem obdobju in seveda tudi povedo, kaj si želijo postoriti tudi za naprej v letošnjem letu. Vse te zbore občanov obiskujeva skupaj z županom, večkrat se nama pridruži tudi direktorica, no in v letošnjem letu bomo pač prakticirali tudi to, da se nam bo pridružil še direktor javnega komunale, ker se v bistvu na teh zborih dejansko izpostavljajo marsikateri problemi, težave in mislim, da potem se lažje to tudi rešuje oziroma odgovori in predstavi občanom. So še vedno želijo krajanov po različnih krajevnih skupnosti tiste klasične, torej boljša cesta, vodovod, ne vem, je kaj drugega, morda se sedaj ta vrstni red kaj spreminja? Ja, na žalost bom rekla, je še vedno tako, kar to pomeni na žalost, da v bistvu še vedno nismo rešili tistih osnovnih potreb krajanov, infrastrukture, vode, mogoče tudi ureditve krajevnih središč. In jasno, vsi si najprej želijo, da imajo dostop do svojih vasi oziroma spet do središča Litije, čim bolj urejen in nažalost so te zadeve še vedno prioriteta. Čeprav pa po nekaterih krajevnih skupnosti pa se že tudi kažejo načrti po ureditvi kakšnih večnamenskih dvoran, bom rekla, ali pa središč urejenih, kjer bi se ljudje tudi srečevali, kjer bi promovirali svoje kraje. Ne? Jaz sem velik zagovornik krajevnih skupnosti, čeprav vidimo recimo tudi že pri sosednji občini, da določeni župani prakticirajo, da se pač krajevne skupnosti ukinjajo. Samo pri občini Litija, ki je teritorialno zelo razgibana, mislim, da bi zelo težko potem govorili o enakomernem teritorialnem razvoju celotne območja,
ker tukaj pa dejansko je dejansko potrebno več usklajevanja. Absolutno, to je delo župana, dogovarjanje z vsemi sveti krajevnih skupnosti, s predsedniki je sigurno bolj naporno, utrujajoče, ampak mislim, da je pa razvoj siguren skladnejši in ta centralizacija mislim, da nikakor ni dobra in ne pomeni razvoja, ne. V torek je bila v prostorih lesne industrije Sveja v Zagorju novinarska konferenca, na kateri se je predstavil novo ustanovljeni Inštitut za lesarstvo in trajnostni razvoj ali na kratko ILTRA. Sveja Zagorje, katerega del je tudi lesna industrija Litija in torej pomembno vpliva tudi na stanje v litijskem gospodarstvu, je bila pobudnik, da je inštitut nastal, v njem pa se bo združilo večina slovenskih lesnih industrij. Zapravo sem jaz to potrebo čutil že kar par let. Sem bil tudi eden od inicijatorjev. Tu gre za sodelovanje seveda s fakultetami in znotraj inštituta smo se organizirali, ker na ta način verjamem, da bomo razvojno uspešnejši in Sloveniji koristnejši. Največja prednost zdaj tega je, da bi pri javnih naročilih več napoštevali samo in izključno ekonomske cene izdelkov oziroma storitev, ampak se približali temu, da bi poštevali ceno izdelka oziroma storitve skozi njegovo celotno življenjsko obdobje. Inštitut ima seveda to primarno funkcijo, da se bo ukvarjal s temi zeleni javnimi naročili. Tukaj so združeni proizvajalci od finalistov do primarne industrije lesne, ampak poleg tega ekonomskega učinka oziroma, ki ga pričakujete seveda, bo inštitut skrbel tudi za miselni preskok v celotni družbi, torej o pomembnosti lesa in o pomembnosti lesne industrije. Ja, to je eden od smislov ustanoviti tega inštituta. Poleg, kot ste že samo omenil, tehnološke in razvojne podpore podjetjem, vse do popularizacije rabe lesa, spodbujanja čim večje uporabe lesa, kar je tudi eden od upemo namenov teh zelenih javnih naročil. Kako je z družbeniki, se radi vključujejo v inštitut? Absolutno, družbeniki so zelo aktivni, redno se srečujemo in že skupaj peljemo kar precejšno število projektov. Kaj pravzaprav pričakujete od države? Čim večjo podporo. Romanje v Camino del Compostela v Španiji je v zadnjih časih vse bolj priljubljeno. Pot je dolga okoli 800 km, na njo pa se posamezniki odpravljajo bodi si peš, nekateri s kolesom ali še kako drugače. Vsi, ki so jo opravili, vedo povedati, da so na njej doživeli veliko lepih trenutkov, kljub temu, da gre za zahtevno preizkušnjo vzdržljivosti telesa in duha. Svoja doživetja sta na potopisnem predavanju v Križnici Šmartno pri Litiji predstavila domačina Patrik Benedičič in njegova teta Nuša Laurih. V Santiago vodi veliko poti. Najpopularnejša je, se imenuje francoska pot, Camino Frances v španščini in vodi od francosko-španske meje pa vse do Santiago. Je tudi najbolj obiskana, obiskana, tudi največ zatočišče za romarje je na njej. Spimo lahko romari v zatočiščih, ki so izdelana prav v ta namen. Večinoma je spanje v teh prenočiščih zelo poceni, po nekaj evrov. In tudi midva sva se jih z veseljem posluževala, nekateri romari seveda hodijo tudi v hotele. Ampak če si ta prav, si pač bolj nadivje. Namreč prišla smo pred eno ogromno stavbo, zvonila ni bilo nič. Potem sva pa poskusila, sva bila pa vrata odprta. Ne? No in midva začnejo po tistih ogromnih hodnikih hoditi in hoditi in klicati, nikjer žive duše nikogar. Zdelo se nama je ves čas, da nekoga slišva. Ne? Slišla sva lastne odmeve od tiste želje, da nekoga dobiva,
No, na kar sva seveda obupala, tam enkrat zagledava napisan kapela, svega pejva, mogoče so po kapeli kakšni bratje pa molijo, ne. Kapela je bila prazna, nikjer nikogar. Kaj je zdaj? Ja, ven, ne. In seveda tist del, ki sva se prej pelala s taksijem nazaj peš, zelo hitet, ura je bila čez 9 zvečer, začel je deževat, kje bova spala. No, jaz se spam, sva šla vprašati, tam hotel, cena previsoka. Potem so pa le našla prvo prenočišče in je bilo seveda polno. No in potem po neki sreči, ne vem kakšni, prideva do drugega prenočišča in so za las zadnje trenutke ujela tam posteljo in samo popadala po posteljah in ni bilo ne večere, ne ničesa drugega več. In to je pa urad, kjer izdajo uradno potrdilo o opravljeni poti. Tukaj je skoraj vedno precejšnja gneča. Mogoče je zanimivost, da seveda romari hodijo sem iz različnih namenov in tam lahko poveš, ali si prišel iz, si naredil to pot iz posvetnih namenov ali iz duhovnih, religioznih. Teden, ki je za nami, je minil v znamenju drobnih barabi, nekaj lažjih prometnih nesreč, kjer je bilo razen v enem primeru zgolj nekaj zvite pločevine, za policiste pa kljub temu precej dela. V torek proti večeru je prišlo do prometne nesreče na glavni cesti skozi Litijo, ko je voznica osebnega avtomobila trčila v peško, ki je prečkala cesto. Peška je pri tem dobila lažje telesne poškodbe, policisti pa bodo izvedli potrebne postopke. Istega dne se je zgodila še ena prometna nesreča, v kateri je bila povzročiteljica voznica. Zaradi neprilagojene hitrosti je zapeljala z ceste, pri tem je na vozilu nastalo za dobrih 1000 evrov škode. Zgodilo se je tudi nekaj tatvin, med drugim je neznanec ukradel nekaj bakrenih žlebov in s tem oškodoval lastnika za dobrih 350 evrov, ulomljeno pa je bilo tudi na avto odpad. Kaj so storilci tam iskali in kaj so odnesli, se v tem trenutku ne ve. Torbice v nezaklenjenem vozilu so vedno mamljiv plen za zmikavte, kar se je ponovno izkazalo. Neznani storilec je ukradel torbico iz nezaklenjenega avtomobila in lastnico oškodoval za 100 evrov. Večjo vsoto je pobasal predrzen dolgoprstnež, ki je zmaknil denarnico nič hudega sluteči nakupovalki iz nakupovalnega vozička in postal bogatejši kar za 1200 evrov. Nekaj več pazljivosti bi bilo dobro za vse nas, ali v prometu, ali pa drugje, sploh ker bo v nedeljo polna luna, to pa je čas, ko se dogaja marsikaj. Knjižnica Litija vabi v torek 2. marca ob 18. uri na pregledno razstavo Lila v letu 2009. Tokratna razstava prinaša dela 27 avtorjev. V četrtek 4. marca ob 19. uri pa ste v Litijsko knjižnico vabljeni na srečanje ob izidu nove knjige Kot kamen, kot dež avtorja Jožeta Sevljaka. V kulturnem programu bo nastopila skupina Tamburaškega orkestra Šmartno. V Šmarsko knjižnico pa ste vabljeni v petek 5. marca ob 18. uri na razstavo slik Jožev Cepek, ki jo je poimenovala Rože. S tem obvestilom zaključujemo nocojšnjo oddajo. Ostanite še naprej v naši družbi. Nasvidenje.